Državni zbor je s 45 glasovi za in 18 glasovi proti potrdil Andrejo Katič za ministrico za pravosodje. Podprli so jo poslanci koalicijskih Svobode, Levice in SD ter poslanec madžarske narodnosti. Podporo pa so jo odrekli v opozicijskih SDS in NSI. Prisegam, da bom spoštovala ustavni red, da bom ravnala po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi delovala za blaginjo Slovenije. Dan, ko je državni zbor Katičevo vnovič imenoval za funkcijo pravosodne ministrice, resor je vodila že v vladi Marjana Šarca, sicer mineva v znamenju afere ob nakupu stavbe za potrebe sodišč na Litijski cesti v Ljubljani, ki je z ministerskega stolčka odnesla njeno predhodnico Dominiko Švarc-Pipan. Moja odločitev za njo je bila sorazmerno enostavna. Gre za eno najbolj izkušenih kandidatk, predvsem pa za kandidatko, ki je na tem resorju že opravljala naloge ministrice. Zato verjamem, da bo tudi sredi mandata zastavljene naloge, ki jih ni malo, lahko začela in opravljati v polnem zamahu. Ministrica je preverjeni kader ponosnih naslednikov komunistične partije, če parafriziramo njenega funkcionarskega kolega z ministrstva Marka Koprivca. Ministrica je bila že dvakrat, prvič od leta 2015 v Cerarjevi vladi, kjer je na obramnem ministrstvu nasledila odstavljenega ministra Janka Vebra, ki je moral odstopiti zaradi očitkov, da je varnostno obveščevalni službi naročil poročilo posledic privatizacije Telekoma. Drugič pa od leta 2018 v Šarčevi vladi, kjer je vodila pravosodni resor. Spomnimo, v njenem času je sodišče družini ljubljanskega župana Zorana Jankovića odpisalo dolg v višini 29 milijonov evrov, na kar so takrat celo govorili o spremembi zakonodaje na področju prisilne poravnave, a se na to seveda ni nič zgodilo. Naši poslanski skupini ne verjamemo, da se bo ministrica iz kvote socialnih demokratov, za katero je celo predsednik strateškega sveta za zdravstvo dr. Erik Brecelj dejal, da je plenilska in najbolj skorumpirana stranka resnično lotila izzivov na področju korupcije. V stranki SDS so pričakovano razočarani nad plitvim kadrovskim bazenom v Svobodi. Niti sama ne zna odgovoriti, ali vstopa v koruptivno vlado ali ne, čeprav je to v medijih dokazala njena predhodnica Švarc-Pipan. Celo sam predsednik vlade je to javno obelodanil, ko je dejal, da imajo v koaliciji manjšo krizo zaradi korupcije. Hkrati pa ob sumih obvodnega financiranja svoje matične stranke SD preko inštituta 1. maj, ki ga je sama soustanovila, teh še ni prijavila organom pregona. Katičeva je sicer napovedala, da bodo za ureditev plač sodnikov in tožilcev spisali poseben zakon. Toda ta je zelo verjetno obsojen na propad ob stavkah v javnem sektorju, je napovedal poslanec Mojškerc. Ne nazadnje, smo še pred kakim mesecem poslušali v končni fazi tudi včeraj od predsednika vlade, da se bo reševala celotna plačna politika v javnem sektorju skupaj. Tako da se morate v koaliciji odločiti, kaj bo zdaj veljalo. V petek kandidatka za ministrico trdi nekaj, ponedeljek predsednik vlade govori nekaj drugega. Katičeva po njegovih besedah sicer razume in pozna pereče teme pravosodja, vendar je ob tem dodal, da konkretnih rešitev ne podaja. Še več, sama ne obljublja čudežev, kar v prevodu pomeni, da se za časa njenega mandata sodni zaostanki ne bodo bistveno skrajševali. Zaupanje državljanov v pravno državo pa bo še bolj skrhano. Da javnost od nove ministrice pričakuje, da bo povrnila zaupanje v pravosodje in pravno državo, pa meni poslanec NSI Jernej Vrtovec. Ker je, gospe in gospodje, pravosodje, če kaj, hrbtenica te pravne države. In dokler pravosodni sistem v tej državi ne deluje, potem ne bo zaupanja v pravno državo. Podobno kot v opoziciji, tudi v koaliciji, od Katičeve pričakujejo, da bo proučila ozadje afere spornim nakupom stavbe na Litijski cesti in da bodo odgovorni prevzeli odgovornost za svoje ravnanja v zvezi s tem. Tudi nadaljne postopanje vseh v zvezi z afero bo pokazalo, kako resno smo mislili s predvolilnimi obljubami o sledenju načelom ter izogibanju takšnim in drugačnim nepravilnostim. Kandidatko za pravosodno ministrstvo čaka tudi naloga, da mora ministrstvo, ki ga bo vodila, biti zgled vsem ostalim ministrstvom tudi na področju boja proti korupciji, vzdrževanju integritete in seveda skrbeti za javno in pregledno delo. Čas, ki je na voljo do konca mandata, zahteva realizacijo konkretnih zavez.
Pa bo novi ministrici res uspelo upravičiti njene politične izkušnje in znanje za vodenje pravosodnega resorja?